To je kaminska peč Domo, ki ima zelo veliko skladišče noter za pelete. Skladišče za pelete ima kapaciteto 50 kg ali 76 litrov. Ima z elektroniko rešeno odpiranje vrat. Tukaj je pregleden displej, kjer lahko z pomočjo gumba odpiramo vrat. Ima notri potem to kurilno komoro in ima noter avtomatsko čiščenje rešetke, pomeni, da sam zna stres dol pepel in potem bom rekel še vrata, na katerih se ta pepel spravi oziroma odnese ven. Tukaj potem bom rekel tudi soda za pepel. Iz zadnje strani ima potem kamin možnost 7 priključkov različnih za dimnik in 2 priključka za razpih zraka. Za razpih zraka sta zadnji 2 ločena motorja, da se prav lahko komandiramo vsako sobo posebej. Priključek za prvo sobo, tukaj je motor pa priključek za drugo sobo za razpih zraka. Na tej strani imamo priključek za zajem zunanjega zraka. Potem imamo pa lahko še dimnik na normalni priključek, na sredini kamina, lahko ga uporabljamo zgoraj desno, zgoraj levo ali pa potem stranskega levega ali stranskega desnega. Kot kamin lahko uporablja tudi zgornji priključek, to se pravi priključek, da gre naravno zgor. V tem primeru je potem treba samo naročiti ustrezno ploščo za te zadeve, pa če gre dimnik zgoraj, potem te 2 razpiha zraka nista možna.